Saša in Gojc, danes smo v srednji šoli oziroma v gimnaziji, kjer snemate, ste že velik del posneli serije Gospod profesor. Jaz sem slišala, da so vam znani te prostori. Ja, jaz moram pravzaprav priznati, da v lepšem ambijentu vsej svoji zgodovini sploh še nisem snemal. Aha. To pa zato, ker se vsakim trenutkom, vsak dan snemanja vračam lahko v svojo mladost. Jaz sem na lesno šolo hodil, se pravi, da sem se pred 40 leti tukaj preganjal po teh hodnikih in se učil za lesarja. Kleti! Kleti! Tega besedišča na moji šoli enostavno ne bom toleriral! Halo! Jaz pa igram profesorico zgodovine, ime mi je Olga. Je seveda tako že skoraj en inventar te gimnazije. Predstavljam si, da je ona vse svoje življenje že na tej šoli absolutno predana samo poučevanju in temu primerno seveda tudi zaprta samo v ta svet. Bodoča kolegica, kako pa to, da ste vi zapustili mednarodno gimnazijo? A ste naredili kakšen prekršek ali kako? Boste malo povedala, o čem sploh govori serija Gospod profesor, nam jo malo predstavlja? Kar izvoli. Zgode in nezgode adolescentov, ki pač obiskujejo gimnazijo. Zelo pomembna stvar v tej zgodbi sta glavna lika Samo in Klavdija, profesorja, Jure in Tina, ne, ki sta oba, bom rekel, pred časom. No, jaz sem imel tudi enega tazga profesorja prav na tej lesni šoli, profesorja Vrhovška, ki je imel take neobičajne metode poučevanja. Potencialna, kinetič, potencialna, kinetič, potencialna, kinetična. Človek, ki ga ravnatelj obožuje, istočasno ga pa konstantno nekaj, kot rečemo spet lepo slovensko, prca, ne? A, že spet zamujamo. Ja, je on sploh kdaj točen. Koliko se pa vidva, ki spomneta kakšne srednješolske snovi? Če bi jaz vama kakšno vprašanje postavila? Neč se ne spomnim jaz. A če mu probate na par vprašanj? Ja, če iz lesne stroke komod. Ok, koliko časa živi kokoš? Jaz vem točno, okay. do zakola. 5 let sigurno. Ja, ampak pol pa nisem nobena še ni. 10 let. Kje je doma Božiček, ta ni težka? Na Norveškem. Ne, okay. Finskem. A na Finskem? Na Finskem, ja. Tako je. Pa se isto, no. A to isto. Mal desno. Na kateri ocean meji Kenija? Atlantski. Tihi. Pa, no. Koliko je kvadratni koren števila 16? 4. Bravo. Evo, s tem zaključimo. Konc. Jaz sem moral rešiti. Kis pa mene prej, veš. Hvala Bogu.